Današnja razstava Pieces for Peace je nekaj posebnega. Zakaj? Pieces for Peace, ali kot smo mi poimenovali koščki za mir, je svetovna potujoča razstava, v kateri je trenutno vključenih 300 koščkov, ki sestavljajo mozaik, ki nam pripoveduje, kako otroci vidijo mir. Ko rečemo otroku mir, nikoli nam ne reče tistega, kar piše v slovarju, da je to odsotnost vojne. Otrok nam bo povedal, narisal, zapel, zaigral čisto druga občutja. In za nas, odrasle, je to pogled v tisti svet, ki si ga želimo. Razstava potuje po svetu. Koliko držav ste do sedaj obiskali? Razstava je obiskala do sedaj 17 držav. Izredno ponosni smo pa na dejstvo, da je danes ob tej priložnosti v Evropski prestolnici kulture in ob dogodku Maribor za mir, ko nas obiskujejo Nobelovi nagradnici za mir, tudi tukaj v Mariboru. Otroci so narisali 32 izbranih koščkov v razstavi, ki bo potovala po svetu, nadaljevala svojo pot, pa jih bo 6. Kopijo enega pa je dobil gospod ambasador ZDA v Sloveniji, gospod Musomeli, kajti ameriška ambasada je podprla prihod te razstave in za kar se ji zelo zahvaljujemo.